Vieš, kaj je, Mario? Kaj? Pa, paraba, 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 paraba. Živjo, Mario tukaj, z mano je spet kdo drug kot Matic. Zdravo, zdravo. Danes bova gledala Star Wars, The Rise of Skywalker. Jaz nisem najbolj navdušen, Matic je ful navdušen, zato ker ve, kako bom jaz odreagiral. Jaz sem nahajpan. Več muska je dobra, no, to nam rekli, da ne. Smo že tak daleč, da iščemo male drobtine dobrih stvari v filmu. Star Wars kot franšiza je dobra franšiza. I dam rešpekt, ampak nisem pa zdaj tak super duper uber fan, kot eni so. Če se pa dotaknem sam tega dela, ta del je meni osebno katastrofa. Ampak glede na to, kako sovražiš film, vseeno moreš priznati, da je zaenkrat najboljši film, ki smo ga obravnavala na tem kanalu. Ja, to pa nam rekel, da ne. Vseeno, Adam Driver, jaz mislim, da se lahko oba strinjava, zdaleč najboljši del vseh teh filmov. Ja, to pa zihrat. Moja izbira za najboljšega igralca lani. Aha, ja. Se bova strinjala, da se ne strinjava. No, ampak jaz pa Star Wars pa ne vem, rabo sem nekaj časa, da sem resno prišel v feeling Star Warsa pa cenit to, kaj spoh predstavlja. Tak da, jaz bi rekel, da trenutno sem kar velik Star Wars fan. Ja, zdaj gre v trapez noter. Ja. Moraš pa priznati nasploh, kak je posnetek, gleda, naprimer ta posnetek bo se to pač super. Ne, seveda, pač jaz gledam na ta film kot katastrofa iz stališča zgodbe. Ja. Glede na to, da je to zadnji del v ta novi trilogiji, praktično pozabijo, da se je drugi del sploh zgodil. Vse je tako random. Mhm, ta film se mi zdi ok, čisto razumem, vse ki rečejo, da ni najboljši. Tudi meni se ne zdi najboljši, zdaleč najslabši v tej novi trilogiji. Mislim se najprej reči v novi dobi Star Warsa, ampak jaz mislim, da je Solo mogoče malo slabši kot ta. A ne, Solo je boljši. No, ok. Unnatural. Evo ga, stari gospod. Truplo. Nasploh od vseh skupaj, tudi če štejemo spin-off filme, tvoj najljubši Star Wars film je kjeri? Rogue One. Oh, wow, zanimiva izbira. Jaz mislim, da bom še vedno šel z čist prvim A New Hope. Jaz mislim, da je tisto še vedno moj najljubši. Klele, če smo čist realni, CGI je malo čarov zgleda. Yeah. Opa, evo, ko smo že pri CGI-ju. Ta trilogija res ni imela tudi sreče, glede vsega. Ja. O, na piksno je stopla, svidu. Te lightsaberi bi bili res dobri za pogozdovanje. Ne bravo, ja, kurc, on s tem bi pršel pa malo. Kar se tiče efektov, zgleda super. Ampak vem, da Daisy Ridley ne igra nasproti Carrie Fisher. Veš, ker ima Carrie Fisher vse naprej posneto, se zdi malo kot v filmu Jumanji, veš, ko so non-player characters, ko odgovarjajo stvari, ki so programirane. Maske Nata me spomne na, a veš, takrat pri fuzbalu, ko po nesreč še ena žoga pride na igrišče. Ja. Pa jo stran brcneš zaradi tega, ker ne rabimo dveh. Pa tudi zgleda kot neka gnila buča. Jebem, ti tam mogo na pedikuro. Ja. Jesus Christ. Prasec mi je vzel verižico! Če se ne motim, je to za en najboljših delov filma, kako se odzove tisti alien. Okay. In bogi Billy D. Williams, ko zgleda kao, da se bo glih kar prekucno, pa v komo pada. Driftanje! Evo, kačica. Červek. Spet si se vrezala, prasica. In zdaj ona čuti. Ona čuti jebača, blizu. Jaz absolutno sovražim, da so zaradi vseh punčk in tega, ki so bili obsedeni z Kylotom pa z Rey, absolutno sovražim, da so jim dali pozornost s tem. A dej, lepo te prosim, to je najslabša stvar, ki se v tem filmu zgodi. Zdaj moraš biti pripravljen, zdaj bo trojni Riedberger, ali trojni Axel, ne vem, kaj že naredi. Evo, zdaj gleda, da zadihala. Evo, zdaj gre Kylo Ren. Aha. Evo, zdaj pa, Baba. Ker tako se pripravaš na štirkratni Riedberger. Jo, karate! Evo, jaz imam že pripravljeno oceno, koliko bom dal. Aha, okej, okay. Dobro, imaš okay. Tablico. Imam tablico, ja. Evo, zalet je dober. Zdaj ne vem, koliko ji pomaga tale lightsaber, ampak, opa, slow motion, odlična tehnika, wow! In kakšen bo pristanek? Nismo ga videli. Slaba. Jaz dan 4/10. Predstavlja, da bi se mu razmazala po šipi gor. Ka muha, konc filmu. Ko bom jaz kadarkoli v nesreči, bom tak ven prišel. Ja, seveda. Pa isto boš imel cape pa črno obleko, ne, pa masko v rok. Goreči avto za mano, jaz bom pa tak ven prišel.
najboljši Mexican standoff ever, ej. Yeah. Dva stojita, roke držita in zračno čohata tole ladico. Moja igračka. Ne, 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 moja igračka. Moja! Upsi! O ne, jaz sem streljala. O ne, ko sem naredila? Jaj, kako sem razočarana. Ko so bile te strele? Prvič vidim. No, thank you. Da je že napovedal COVID-19. Ja. Če še daš roko, ne, ni treba, hvala, hvala. Boga rej, jo zebe. Se ima The Force jo lahko greje. Ali pa lightsaber jo lahko greje, samo vtakne si ga, ne, noter pa... pa pričke. Alright, let's head down. Evo, tudi novi dodatek, samo zato, ker je Kerry Russell kolegica od JJ-a in seveda je čutil potrebo, da ji more SMS vršt pa napisati, če hoče biti v filmu. Je rekel, jaz imam vlogo, pridi špilaj vlogo. Kaj je to? Tilem graš? To bogo Tilem graš. Biti noter. Ko je to lightsaber? Ko si ti jo fuken takega lightsaberja še nisem videl. Killer grah je, moram kostumo not. Oh, joj. Tu je zdaj John Williams. Ja, evo ga. Si mislim, pizda je kaj to. Če bom še eno noto do te glasbe napisat, se bom ofno. Se mi bo vtrgalo. Evo ga, najboljši lik. Najboljši lik! Veš kdo ga vojsa, ne? Ne vem. Ti, ko si taki fan Harry Pottera, kaj je ova Moaning Myrtle, kaj je ona? Ah, Moaning Myrtle! Ja. Babu Frik je moj spirit animal, ej. Opa. Zdaj mu prsteka potisno v usta. Oh. To je od Harrison Forda dobo, je on je tudi red pointu non-stop. Wanna come with me? Ne. Samo ma vredi Smokey Eyes narete. A ti don grah. Something's not right about all of this. Ja, se strinjam. Daisy Ridley rekla, ko je gledala film v kino. Pazite, potris. Ampak boš priznat, na spoh CGI je pa vse odličen. Wow, efekti. Joj, prej, joj, kaj se je zgodila? A to je bila tvoja čubaka? Ne, ne, tako je zvenel zdaj, ko je luft v ovem kontejneru za vodo, veš, pa grejo mehučki nos. Jo, hej, Darth Vader, mal slabo zgledaš. Ja, mal je škrbast. Zgledaš, ko da si vogn pado. Težko se te znebiti, ampak posneje te bom kušnila močno. To samo zato, da se punčke ne odopizle, ko bodo na Redditu pisale o filmu. Zakaj zvenelo kot policijska sirena? Ovi je zgledal kot retardirani brat od Mas Kanade. Tega nava dala, no ta beseda ni lepa. Ovi je zgledal kot zaostali brat od Mas Kanade. Boljše? Ja. Veš, da bom dal obe verzije not, ne? Vem, ja. Joj, kdo bo pa to pospravil? Si predstavljaš, da bi zdaj Rej kazala tako za ono malo metlico več pred leh? You are a Palpatine. To se mi tudi zdi malo prisiljeno. Pa daj mi razlož, kjera budala bi Palpatina nategnila, no lepo te prosa. Maska nada. Ja, moč. Zdaj bom pa počasi hodil proti tebi, ti boš pa hodila počasi nazaj. Potem se boš zavedala, da je zadaj prepad. Spodi pa Tilen groh. Ujel te bom, Rej. Ti samo skoči. Poglej to te valove. Kak bom jaz surfal tu nekega dneva? Bogi, Tilen Grah, zdi se mu kovca. Če bi se za 10 metrov malo bolj na levo postavila, se ne bi prilegal. Ja, seveda. Hikoniček. Moj črni kon, ne rabi uzve. Kaj ima to neko čudno tiaro, ona gor na glavi? Temu se reče sončna očala, Matic. Oho, jaz mislim, da fora sončnih očal, da blokira sonce, ampak pol še vedno vidiš, ne pa da te zaslepi. To so ta čudna sonca v Star Warsu, ja, da. To ima ono prevezo iz 50 Shades. Si sam misliš, da bi ima 50 Shades ova nosla to prek? Šla je surfat, ker so lih napravi valovi. Čuj, stari, rej je šla divje valove ujet. Čuj, to ti koper pa nares ti, kuj tak, ha? Valovi so, kuj divi. Piran je zik poplavljen spet zaradi tega. Za vse, ki želite surfat v Sloveniji, pojdite v Strunjan. I'm not Leia. Jaz sem Tilen Grah. Zmer, ko menva Tilna Graha, moš njegov frizbat. Uglej, to ti je Švic. Hola. Me gusta. Haza. Jebeš to, jaz grem.
O ne, leve, je korona dobila. Kajlo, kje si? Šel sem kakat. Evo me. Padel sem u stranišče, zato sem tako mokr. Nisu bili dnara za efekte, već zato su dali v tebe. Mati, ko je? Kosilo? Aha, peče. Zakaj sem to naredila? Leti, leti, rej. Leti, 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 rej. Leti, leti, fin, ne? Fin pa ne leti. Hey, kid. Hey, kid. Ata, si ti? Ja, Harrison, kak lepo te je videt. Sorry za frizuro. Kaj se lahko strinjava, da je to mogoče najboljša scena v celem filmu? Se lahko strinjava, čeprav je babo freak bol, ampak kak. Princes of Alderaan has disrupted my plan. Kak je ime temu Palpatina? Tilen. Jedi's weapon deserves more respect. Zgleda ko neki brezdomi Jezus. Nima šlap. Si se misliš, da bi v šlapih, v kroksih bi mogo hojiti. Tu znamo naslednji posledek od Luka, tak pač zgleda ko neki trotl. Zgleda ko neki Slovenec, ko je na veselico priča. Pa vidi harmoniko, veš, pa reče, o ja, za se bomo imeli pa fajn. Tu je zdaj stopo not v lokal, tu je za voho špricer. Pa gibarica, tu pa za harmoniko vija. Aha, fajn se bomo imeli. Kaj to je ladica potapla, okej? Okay. Če gled to. To je Windows 98. Glega, lendeta, seveda mora sedeti dol, ker se je prekucno. Iz tega s hemlom preč pila. Na harmoniko ste ga preč žgala. Eke do kregi, ka? To ti je tudi spreč spil. O, oh, tale objem je bil res čudno. Ne bil, ja. Kako da sta padli drug drugi v roke. Glega, to tega, s lučkami. Zakaj to zgleda, kada grejo skozi krvni obtok? Kaj so noto enih žilah? Zdravo, dede. Pač ja, zelo nezasluženo je, da je Palpatine v tem filmu. Pač obdrži Snowka skozi vse tri filme, pa naj bo pač Snowk, tudi če je poceni kopija od Palpatina, kaj te zdaj? Edino ješ, kaj manjka v Star Warsu, zobne ščetke. Mogoče manjka samo njemu. Se ti zavejaš, da Kylo Ren v celem filmu niti ene besede več ne reče? A mislim, da reče zdaj tu au, no, ampak... Kak ne, košvanje so besede ljubezni. Ja, točno, veš, kaj bo rekel še, ne? Ja, no, sej. To mi je tudi en najljubših momentov v filmu. A to, ki mu bo dala lightsaber. Daj mi to ti saber! Če gled to, če bere, stari. Ah, taki zvok je spustil, da se je spekel na pečici. Ah. To se mi tudi zdi kr zasluženo. Pač pa z muziko pa s tem deluje precej. To v kinu videti je bilo kr zakon. Zdaj mu proteza ven padla. Who's that flyer? Opa, Tilen Grah. Tilen, yes, bubble freak! Pa vse do zdaj sem mislil, da ne maram graha, ampak Tilen Grah je najboljša vrsta graha. Rej, daj vstane. V prst sem se butno. Zradirala ga je, ko jaz svojo prihodnost. Hold on, Chewie! Oj, komaj živi, ne? Ovi je na life supportu v totem celem filmu. Po pa bogega Billy Dea silijo, da intervjuje še dela za tem, pa kaj si ti, nar? Ko bi rad samo spal. Zamisli si, pač dobesedno bi bilo zakon, če bi imeli jajca, pa bi njo pustili mrtvo, zdaj? Ja, pač ne bi zboljšal kaj film, sam bi bilo pa fajn videti, da bi... Ne, pač, da bi ona bila kaput. Ni glih jasno, da bi šel on potem na Tatooine, ampak se tudi ni jasno, da gre ona, ne, tak da. Če bi on rekel na koncu, da je Ben Skywalker, bi bilo bolj logično, ker je pač od mame priimek, zdaj ona. Te lahko zažvalim po francosko. Pri sem ti skuštravec. Da ti dušo izse sam. Jaz se spomnim, ko sem šel to gledat v kino, cela dvorana se smejala. Jaz sem se dr. Opa! Tak sem jaz gledal, ko sem preč tekile, tresno. Skoj zgino sem. Kak je nazaj padal, ej? Gledal bučko. Maskarada bi mogla Leo igrat. Rick Astley in Leo z Maskarada. Ja. Si zamisliš glavo od Maskarade na Leinem telesu. Hej, I'm Leia! A, ja. In zdaj bo videla, koliko sonc? Pet, tako. Dva. Pet sonc. Glej, zdaj. Zakaj je rumen? Ja, zato, ker je scala gor.
Iš boljše bi delovalo, če bi Ben bil tu. Malo bi bilo nespoštljivo do Solota, ampak zato pa smo imeli moment z Ateom prej, tak da. Jaz mislim, da je bilo čist vredi, da bi Ben to bil, pa bi rekel Ben Skywalker in bi imel lepo redeemable momente z strani fotra in mame. Evo, viš, jaz sem ravno kar rešil celi konec. Jej! Hvala lepa, ker ste se pridružili nama ob gledanju Star Wars The Rise of Skywalker. Ok, nismo prišli do najpomembnejšega vprašanja, zakaj je sploh naslov tega filma Rise of Skywalker? Subscribite, šerite, lajkite, naročite, ne vem kaj še vse je treba na YouTube narediti, se veste. Jaz sem bil Mario, Matic je tam, se vidimo naslednjič. Čau! Bye bye!